Pa poglejmo osnovne pojme zavarovalništva oziroma ABC zavarovanja. Torej, kdo je zavarovalec? To je oseba, ki je sklenila zavarovanje in ga tudi plačuje. Zavarovanec pa je oseba, katere življenje je zavarovano. Zavarovatelj pa je z drugimi besedami izraz za zavarovalnico, pri katerih sta zavarovana vaše življenje in zdravje. Mesečna ali letna premija je znesek, ki ga mesečno ali letno plačujete zavarovalnici. Zavarovalna vsota pa je znesek, ki ga zavarovalnica izplača ob zavarovalnem primeru. Ponavadi je to seštevek letnih premij ali pa celo veliko več, in da bi lahko to vsoto natančno izračunali, moramo uporabiti zastopniki vse faktorje iz tabel zavarovalnic. Vendar za več informacij sigurno se morate vse z našim zavarovalnim zastopnikom, da vam te osnovne pojme razloži, ampak zaenkrat je to ABC zavarovalništva.